Deseto leto zapored se natanko ob 18. uri in 9 minut na Koniškem in v okolici spominjajo naravne ujme s točo, ki je 9. avgusta 2004 hudo prizadelo širše območje Koniškega. Tisti dan so občani bili na preizkušnji, tako s solidarnostjo, kot z razumevajočim čutom za sočloveka in z voljo pomagati drug drugemu. Ob pripravah na nevihto se zgolj obslutni, da bi se narava lahko ponovno znesla, to laži in pomirja misel na nesebično pomoč lokalnih gasilk in gasilcev, ki so tisti dan strnili vrste in z roko v roki pomagali odstranjevati posledice toče. Takrat je duh solidarnosti zavel po Dravinjski dolini in krajane povezal do te mere, da je bil 9. avgust razglašen za dan gasilca v občini Slovenske Konjice, istočasno pa je dobil tudi dodatno ime Dan solidarnosti. To pomeni solidarnost med prebivalci mesta in okolico in gasilci. Takrat je v reševanju posledic ujme sodelovalo 462 gasilcev iz 36 prostovoljnih gasilskih društev celjske regije in 6 iz področja Maribora. V 292 intervencijah je sodelovalo 94 gasilskih vozil. Pomoč na strehah je bila nudena na 266 objektih, črpanje vode pa v 16 objektih. Vsi so bili prisotni z enim samim namenom, da bi čim prej lahko nudili pomoč pri reševanju ljudi, živali in imetja. Ledena toča, ki je neusmiljeno tolkla po vsem, kar je obstajalo, strehe objektov, ljudje, živali, pridelki na vrtovih in njivah, je povzročila ogromno škode in težav. Letos je spominska prireditev potekala pred gasilskim domom v Tepanju v organizaciji Gasilske zveze Slovenske Konjice, občine Slovenske Konjice, poveljstva civilne zaščite občine Slovenske Konjice in seveda v soorganizaciji prostovoljnega gasilskega društva Tepanje. Delegacija 3 društev, Prostovoljno gasilsko društvo Tepanje, Slovenske Konjice in Konus, je dan pred prireditvijo obiskala spominsko obeležje na Koniškem pokopališču in prižgala sveče v spomin vsem preminulim gasilkam in gasilcem ter se poklonila njihovemu spominu. Na začetku je godba napihala ljubečna z uvodno koračnico pozdravila vse prisotne. Po vklopu sirene ob 18. uri in 9 minut in po zapeti gasilski himni Gasilskega pevskega zbora Prostovoljnega gasilskega društva Zreče je sledila svečana spominska prireditev. V imenu prostovoljnega gasilskega društva Tepanje ter v svojem imenu pa vse skupaj lepo, lepo pozdravljam. Veseli me, da danes obeležujemo 10. obletnico Dneva gasilca, Dneva solidarnosti prav v našem društvu. Čeprav so začetki tega praznika povezani z hudim neurjem s točo, ki je leta 2004 prizadelo predvsem mesto Slovenske Konjice, menim, da je prav, da imamo tudi gasilci svoj dan. Solidarnost, ki smo izkazali leta 2004, izkazujemo še danes, saj nas v zadnjem času, še posebej mati narava, vedno znova predstavlja pred nove preizkušnje, od poplav, viharjev, neurij, žledoloma, pa še bi lahko našteval. Ob vseh teh dogodkih smo prav gasilci tisti, ki v prvih parih minutah prihitimo na pomoč, ter poskušamo z vsem svojim znanjem, tehniko pomagati ter rešiti, kar se rešiti da. Prostovoljno gasilsko društvo, ki je Tepanje, je pripravljenosti že 85 let. Začetki društva segajo v leto 1923. Takrat se je 17 mož v vaški gostilni pri Bučeku iz praktičnih vzrokov in življenjskih potreb, kako braniti premoženje pred požari, pred drugimi nesrečami, odločilo ustanoviti gasilsko društvo Tepanje. S tem dejanjem so ustvarili temelje gasilstva Tepanje ter dokazali, da tudi v našem kraju živijo dobri ljudje, ki so pripravljeni pomagati drugim v stiski. To miselnost, da pomagaš sočloveka in sokrajanu, so nam naši predniki že od malih nog plesali globoko v naša srca. In prav to počnemo tudi mi, ko se intenzivno ukvarjamo z našim podmladkom ter s tem ustvarjamo dobro podlago za bodoče rodove. Gasilce v Tepanje smo se skozi zgodovino pod pomočjo krajana, krajevne skupnosti, občine ter donatorjev vse skozi razvijali ter prilagajali danim razmeram. Lahko povem, da smo danes zelo sodobno opremljeno gasilsko društvo druge kategorije, ki šteje 145 članov, od tega 32 operativcev in 40 mladih. Pomembno vredno je tudi dejstvo, da smo že 35 let pograbljeni z 3 društvi iz sosednje Hrvaške. Pridih razvoja izkazujemo tudi danes, ko bomo operativno uporabo prevzeli gasilsko vozilo za prevoz moštva GVM1. Na tem mestu bi se iskreno, bi se v imenu vseh članov društva zahvalil občini Slovenske Konjice, Gasilske zveze Slovenske Konjice za investicijska sredstva ter vsem donatorjem, ki so nam pomagali pri nabavi vozila.
gasilskim kadrovom na pomoč na tej vidiči. V imenu občine Slovenske Konjice je nekaj besed spoštovanja namenil vsem zbranim tudi župan občine Slovenske Konjice Miran Gorinšek. Spoštovane gasilke, gasilci, cenjeni gostje, zopet praznujemo dan gasilca in dan solidarnosti v naši občini. Neverjetno hitro je preteklo teh 10 let, pa vendar spomin na posledice tiste naravne nesreče je med nami še vedno živ. Pa ne samo ta spomin, ampak marsikaj se je vmes zgodilo, ko smo nujno potrebovali vašo pomoč. In danes jaz si osebno težko predstavljam, koga bi pravzaprav poklicali takrat, ko nekje v bližini potrebujemo pomoč, bodi si po požaru, naravni nesreči ali v zadnjih 5 letih tudi ob prometnih nesrečah. In za lokalno skupnost, za vsako sredino je izjemno pomemben ta občutek, da imaš, v kogar me spomnila vara, več kot 950 gasilk in gasilcev v občini. To je izjemno veliko število tistih, ki na prostovoljni osnovi so vedno in vsak trenutek, ali je to dan ali noč, ali poletje ali zima, pripravljeni priskočiti, tvegati svoje življenje, žrtvovati svoj čas in pomagati drugemu. Ta občutek nas najpreveva tudi v bodoče. In jaz sem trdno prepričan, da bomo znali od te dobrine, oziroma te vrednote, ki smo si jih ustvarili v zadnjih nekaj desetletjih, da bomo znali gojiti, negovati in tudi ohranjati. Ko se takole včasih peljem po naši lepi občini in vidim sredi popoldneva, toplega dneva, kako mentori vadijo mlade gasilke in gasilce, takrat mi je toplo pri srcu, kajti vem, da ste te svoje izkušnje in te svoje vrednote znali prenesti tudi na najšo generacijo. Skupaj z roko v roki bomo to znali tudi v bodoče. Vsem bi se rad zahvalil za vse, kar ste dobrega storili v zadnjem letu in se seveda v imenu vseh občank in občanov te občine toplo priporočam, da nam pomagate takrat, ko bomo pomoči tudi najbolj potrebni. Vsem prejemnikom priznam iskrene čestitke pa tudi domačemu gasilskemu društvu, prostovoljnemu gasilskemu društvu Tepanje za novo pridobitev, za katero vem, da boste znali s pridom in po pameti koristiti. Vsem še enkrat hvala in vsem skupaj želim prijetno druženje. Prireditev je kulturno popestril moški pevski zbor PGD Zreče s skladbama Studenček in Hišica draga domača. Pevci moškega pevskega zbora prostovoljnega gasilskega društva Zreče z gasilci na Konjiškem aktivno sodelujejo že vrsto let in tako z glasbo uspešno rušijo medobčinske meje. Svečanost je bila tudi prava priložnost, da se zahvalijo vsem tistim, ki svoj prosti čas in srce v veliki meri poklanjajo delovanju gasilstva Dravinjske doline, da izpostavijo pomembne jubileje in dosežke. Sledila je podelitev plaket Gasilske zveze Slovenske Konjice po žlahnosti, od bronaste proti zlati in v abecednem vrstnem redu. Bronasto plaketo so dobili Andrej Gumzej, Matej Jelovšek, Matej Ljubič in Karel Rečnik. Srebrno plaketo so prijeli Aleksander Jelenko, Janez Klančnik in Jože Satler. Zlato plaketo sta si zaslužila Milan Mihelak in Janko Turnšek. Zahvalno listino pa so podelili samostojnemu podjetniku Jožetu Koširju, varilstvo na terenu iz Gornje Ložnice in kolektivu osnovne šole ob Dravinji. Kristalne konjičke kot simbol konjiške občine so prijeli Florjan Jančič, Božo Kolarič in Stanislav Hlastec za zahvalo ob pobudi in ustvarjanju praznika, ki temelji na vrednotah solidarnosti na Konjiškem. Mladi gasilec domačin Jan Hohler je zvoki svoje harmonike zbrane gledalce navdušil skladbo Moj očka ima konjička 2, ki je napovedala drugi del prireditve, postroj in predajo raporta in prevzem novega gasilskega vozila Ford Transit Custom po pravih gasilskih predpisih in proceduri. Vozilo je namenjeno za prevoz oseb in osnovne delovne opreme po tipizaciji Gasilske zveze Slovenije.
Sledilo je še prijetno druženje ob zvokih glasbe in obilici dobre volje.